Prijazen pozdrav in dobrodošli v Goriško knjižnico na literarno srečanje v sklopu odprtja 16. bralne sezone Primorci beremo, svetovnega dneva knjige in noči knjige 2022, ki ga soorganiziramo skupaj z mestno knjižnico Izola. Prav lep pozdrav kolegom v Izolo torej in seveda vsem, ki nas v živo spremljate na daljavo preko knjižničnega Facebook profila ali YouTube kanala. Posnetek dogodka bo na omenjenima platformama Goriške knjižnice na ogled tudi kasneje, na voljo pa bo tudi na spletni strani mestne knjižnice Izola in tudi na njenem Facebook profilu. Da bo naše praznovanje in obeleževanje teh pomembnih dogodkov še lepše ter toliko bolj zanimivo in doživeto, se nam je danes pridružil prav posebno zanimiv gost, ki ga vsi dobro poznate. No, če njega ne osebno, pa prav gotovo njegov šarmantni in žabitni radijski glas. Gospe in gospodje, z nami je gospod Miha Šalehar s predstavitvijo knjige Pustolovec zmote, patetični priročnik za razumevanje priletnega alfa samca. Knjiga je izšla pri založbi Mladinska knjiga v letu 2021 in je čisto pravi hit. Miha, lep večer in dobrodošel pri nas v Goriški knjižnici. Kako si? Wow, super sem. Hvala za čudovit uvod. Lep pozdrav vsem, ki spremljajo na to, kako se reče, na pretočnih platformah. Ja, pa v Izolo živijo. Fino sem. Lepo. Z Mihom sva se prej dogovorila, da bova na ti, tako da sem še toliko bolj počaščena in vesela. Ja. No, predem pa začneva pogovor, mi dovolite še minutko, da povem nekaj informacij o knjigi ter o avtorju. Takole je založnik knjigo in avtorja predstavil. Ko se nekega jutra zbudiš, vate udari neizprosno dejstvo. Namesto seksi optimalnih 35 let in 86 kg na 190 cm, našteješ 46 in 107. Za tabo je polovica življenja. Statistični urad pravi, da še več, ker si moškega spola. Ajde, polovica pa roka, Miha, če si spet zlaževa, da bova nehala kaditi, pit in žret. Ampak to lažba, da je še pol pred teboj, je še najbednejša, saj ni nobenih navodil, kaj ta polovica sploh je. Česa naj se človek veseli v naslednji etapi. Naj grem v politiko, naj si omislim ljubico, nov imidž. Šalehar, večni pustolovec zmote na pragu drugega polčasa v patetičnem priročniku za razumevanje priletnega alfa samca, v 40 samoanalizah išče ključni odgovor, kako osmisliti prihodnost. O tem pred bralci brez cenzure razkrije svoje napake, zablode iz preteklosti. Miha Šalehar je radijski voditelj in kolumnist, diplomiral je na fakulteti za multimedije. Od leta 2000 je zaposlen na radioteleviziji Slovenija, kjer je sodeloval v oddajah Videospotnice, Aritmija, Tekma in Tranzistor, vodil je tudi poletno sceno, prepoznavanje kot pronicljiv radijski voditelj na valu 202. Z bratom Matevžem Šaleharjem sta leta 1997 ustanovila tudi rock skupino Babewatch, ja? Ki je bila aktivna do leta 2000. Njegov hobi je tudi gorsko kolesarjenje, ki ga še profesionalno nadgrajuje, o tem malo kasnej. Svoje refleksije zapisuje v kolumnah. Pri Mladinski knjigi je izšla njegova zbirka kolumen z naslovom Duh česa, ki je bila ena najbolje prodajnih knjig v letu 2018 in Pustolovec zmote, patetični priročnik za razumevanje priletnega alfa samca, ki jo danes predstavljamo. Dame in gospodje, lepo prosim, še en aplavz za Miha v naši sredije in ga bomo danes slišali, kaj nam bo lepega povedal. Hvala. Miha, si pripravljen, začneva? Sem. Ok, jaz bi za začetek najprej prebrala en kratek odstavek iz knjige, če lahko, da se lažje navežem na prvo vprašanje. Seveda. Lahko? Ok. Takole pravi. Včasih mora človek ideje, v katere je najbolj prepričan, preprosto zapisati v knjigo in se z njimi boleče soočiti, da prosto po Juriju Hudolino ugotovi, kakšen pustolovec zmote je in rešiti, kar se rešiti da. Miha, kdaj torej človek začuti, da mora napisati knjigo in zakaj? Zdaj upam, da ne bom s tem odgovorom razočaral. Jaz
v resnici nisem nikoli začutil, da moram napisati knjigo. Vse se je zgodilo precej spontano. Najprej mi je moja urednica, ne, zdaj moja urednica Nina Žitko Pucer, jaz se kličem Nina Žitko Pulicer, predlagala, da ne takrat izdam tisto zbirko Kolumen, kar sem jih objavljal na nekem spletnem portalu. In je bila mnenja, da bi bilo mogoče fajn to objaviti v neki knjigi. In potem smo to knjigo objavili in potem se je fino prodajala in mi je začela težiti za drugo knjigo. Ne. Jaz sem pa ravno rabil nov motor. Ne. Tako da je bila to nekako motivacija. Seveda sem tako zelo samozavestno pristopil k založbi, ne, ker smo prvo res fajn prodali. Sem rekel, dajte vi meni za nov motor. Ne. Avansa pa jaz napišem novo knjigo. No, pol nekako smo zglihali, da so mi dali za en tak rabljen, pa še malo sem moral dodati avansa in pol, ki podpišeš in dobiš avans, je dejansko treba nekaj iz sebe ven spraviti. Ne. Tako da to je bila ta, bom rekel, zelo To je bil povod, glavno. To je taka materialistična in organska pot. Ne. Nisem nek Paulo Coelho, da bi zdaj tukaj nakladal, kako sledim osebni legendi, ker je ne, niti še našel nisem. Tako da, evo, to je bilo to. Ja, jaz sem pa mislila, da mi boš rekel, da je to zdaj neka... Sem začutil. Ja, ne. Da bo to neka kriza srednjih let in tako naprej. In jaz sem se tle že pripravila, da kako... Če si prišel že do neke samorefleksije in tako naprej. Ne, da dejansko sam proces je bil pa zelo terapevtski. Ne. Aha, ne, proces je bil pa zanimiv. Ne. V procesu sem se pa v resnici sem ful užival... Rad sem sedel, rad sem pisal, samo hočem reči, da ta sama iniciacija tega postopka je bila pa zelo pač bedna. Ok. No, v knjigi se res dotikaš v bistvu sebe, svojega jaza in v bistvu se mi je zdelo tako, da gre za neko odkrivanje nekega svojega jaza v nekem obdobju, ki te je malček prehitelo, če lahko tako rečem. Kako to misliš prehitelo? Prehitelo tako, da nisi prav pričakoval, da boš kar naenkrat, ne vem, priletan same, če lahko tako rečemo. Ja, ne se To nikdar ne pričakuješ. Ne. To kar pride, ne? In potem kaj to? To pride, ne. Se zgodi in je treba nekaj narediti. Ne, začneš se spotikati z leti ob samega sebe nekak. Ne. Se duh je isti. Ne. Človek je pravzaprav ves čas isti. Ne. Se verjetno počutim zelo podobno, kot sem se pri 17-ih. Ali pa ne mislim v smislu neke vitalnosti, ampak tako v smislu tega, jasne. Problem je, ko si človek nabere toliko nekih nepotrebnih izkušenj skozi leta, da na stvari okrog sebe in pojave okrog sebe in ljudi okrog sebe začneš gledati na malo drugačen način, ne, pa tudi nase. Pa se pa znajdeš v neki taki stiski. Ne. Temu jaz sem pravzaprav raziskoval, odkot ta pojav, sploh, kamo rečemo, kriza srednjih let, zdaj je to kriza, to je pač neko počutje, ki je po moje vsakmo. Mogoče pride nek skupek nekih trenutkov ali nekaj, kar se ti je zgodilo in je treba dati ven enostavno in nadati na tehnico in pretehtati vse, kaj se je zgodilo. V tem smislu misliš? Ja, pa tudi, ko pretehtaš, ne pomaga. Ne. Dejansko ugotoviš, da je življenje in precej še natek. Ne. Pravzaprav prodajalci... življenjske poti in vseh platform, ne, od staršev dalje do vseh, ki nas vzgajajo. Ne, vzgajajo nas pač sovrstniki, vzgajajo nas starši, vzgajajo nas popularna kultura, seveda mediji, advertising in vse. Te v resnici te nategnajo, ne, oni se igrajo s tvojo naivnostjo. Ne, je kdo opazil, da starejši prodajajo še kaj drugega, kaj slušne aparate? Ne, ker jim je to težko prodati, ne. Ker zgubiš to naivnost in hkrati, ko zgubljaš to naivnost, bi človek pričakoval, da bo bolje. Ampak ni. Point življenja, kakršnega poznamo, je, da je v bistvu ful zanimivo, dokler si naiven. Ker pa nisi več naiven, rata pa malo depresivno, pa rabiš slušni aparat. Ali pa ful alkohola. Recimo. Ali pa en dober motor, ali pa gorsko kolo. To je alternativa za alkohol. Ok, ma deluje. V daljših intervalih. Ok. Veš, kaj me zanima?
ob pisanju, ne, tega priročnika, tako sem si zamislila, zdaj kot ženska govorim, ne, kot bravka recimo, ne. Strašno me zanima, kdo so alfa samci? Iz čiste logike ženske razmišljam tako, a veš, kako postaneš v bistvu alfa samec, ne? Ker to je odgovor, sem prepričana, da zanima tri četrt ženske populacije, ne? In kaj to sploh pomeni? Kaj moškemu to pomeni? Kaj bi to pomenilo? Zdaj tako, ne, tukaj sta dve tezi, ne, ki sta v sintezi, ne? To je to, da pravzaprav ne najdeš moškega, ki sam zase ne bi verjel, da je alfa samc, ne? In druga, da pač alfa samci ne obstajamo. Aha. Ne, to je pravzaprav en družbeni izmislek, ne? Ti spet, če se vrneva k tej naivnosti, ne? In ko sem vrednotam in nekim bivanskim formatom, ki jim ti slediš, jim seveda skozi življenje slediš na način, da zasleduješ neke reference in valjda so te reference vse alfa. Vsak tip si želi postati alfa, čeprav je to najbolj jalovo početje na tem planetu. Vsi smo gama papki, jaz ne vem, kdo je alfa. Lej, bom rekla tako, se strinjam s tabo in v bistvu zdaj se me kar presenetil, ker sem ugotovila, da ženske nismo prav nač drugačne, veš? A res? Prav nač. Sam si ne rečete alfa samice, ne, kar je škoda, ne? Ne, alfa samice, res ne. Ma, tako smo pa kakšne, ne vem, a si gledal kdaj tele Ksene in tako, tele Wonder Woman in tako naprej. Bojovnica Ksena. Ja, tako, to smo mi, ne? Zadnjič sem, ravno prejšnji teden sem naletel na članek o bojovnici Kseni. Jaz sem jo pozabil že, jaz sem bil moj 16 let, ki je bila ona aktualna. Ma je bila carica, ne? Je bila carica, ampak kako že rečete na teh koncih, je dobro stučena zdaj. Dobro. Pač, okay. Tragično si me spomnila, članek je bil o tem, kako se je ta boga Ksena postarala. Bi si veš, da kaj se ne bo. Ne morem ti dati to mojo repliko na to, koliko je ona zdaj super in oh in sploh, ampak ok, če ti tako praviš, bo že držalo. No, veš, kaj me zanima, kakšni so občutki v bistvu, ko vse izliješ na papir in si kar tako včasih se mi zdi brutalno resničen, ne? In v bistvu odkriješ, da na podlagi nekih dogodkov iz preteklosti, na podlagi neke samoanalize in tako naprej, ugotoviš, da kljub temu, da si res 46 let star in da greš za neke proti nekemu Abrahamu in tako naprej, v tebi še zmeri živi tale fant iz preteklosti in ta otrok in tako naprej in tako naprej, ne? Veš kaj, a je se kaj spremenilo zdaj, ko si v bistvu vse to nekako predelal? Ja, mislim, če bi moja žena vprašal, bi rekla, da ne, ne. Čeprav, ne, prav da ja, tudi na nek način. Ne. Mislim, sigurno je to en fin eksperiment, ki ga priporočam vsakomur. Jaz sem bil najprej mnenja, da ne, tako, ko sem rekel, da bom napisal knjigo o vsem tem, kar sem pisal, sem si predstavljal, to bo 400 strani debela stvar, ne, in še ne bo zmanjkalo tega štofa, ker sem jaz tako ena taka silno kompleksna osebnost. Ne. Pa na konc, ko začneš dejansko popisovati tiste stvari, ki so, bom rekel, eni taki kamenčki v tem mozaiku temelja zmote, ugotoviš, da si eksistenčno predvsej plitek. Ne. To v resnici zajebava tok stvari, ne. Še kar naprej. Posled, ja, mislim, ne še kar naprej. Ne. Vse skozi. Vse skozi, ne. In da so pravzaprav, da je večina teh stvari je samo ena nova verzija enih prepričanj pa predstav, ki so zanimive pa zmotne. No. Če se spomniš prej, ko sva se pogovarjala, sem ti povedala, da sem v bistvu lih prej končala drugič brat tvojo knjigo, ponavadi se tako pripravim. In
Zanimivo mi je bilo res to, da ko sem jo prvič prebrala, sem jo doživela tako na en tak res sproščujoč način. Res sem, dosti stvari so me pritegnile, sem se tudi nasmejala in tako naprej. Ampak zdaj, ko sem jo brala drugič, veš, ti moram povedati, da je res tako, da so se me določene stvari tudi dotaknile. Na tak način, da me je tudi pretresla, recimo. Ne? In moram reči, da se strinjam s tabo v veliki meri v tem, kar pišeš. Čeprav, bom rekla, ne gledam tako recimo z moške strani, ker pač ne morem, ampak recimo in kot starš, in kot recimo kot sestra, kot mama recimo, ali pa ne vem, ne, to so v bistvu, se ti ne zdi, da vsi doživljamo nekaj tazga, no? Ja, seveda se mi zdi, ne, vsi, meni se zdi, da tukaj nisem nobena izjema, da vsi predvsej podobno doživljamo življenje, je pa znotraj naše kulture in je pravzaprav govoriti o temu tabu, ne. Jaz ne vem, obsloh obstaja na tem svetu kakaj kultura, ki bi ful jamrala in drugmo. Ok, mi jamramo, ampak nikdar ne jamramo, ne jamramo iskreno, ne. Se mi zdi, da se ves čas lažemo in drugmo, ne. In to je problem, ne. In pa se tako počutiš kar osamljenega s temi problemi. Pa tako so ljudje do mene hodili, ja, pa se jaz podobno razmišljam, pa podobno čutim, pa podobno podoben odnos imam do podobnih stvari. Pa zakaj za vraga si nikoli... Ne povemo, ne? Nismo tega odkriti, ne povemo, ne? Ja. Sploh tipi. Moški smo katastrofalna bitja, ne? Mi res o tem ne govorimo, ne? Mi hodimo v te lokale piti tisto pivo, ne? Kar je ena taka temeljna oblika samozdravljenja depresije slovenskega moškega, kjer ponavad še... se blazno smešni štosi, pokajo za šanki, ne. V resnici je pa tam zbranih 5 semi alkoholikov, ki so od 1. do 5. čisto si do konca depresivni, ne. In se dobivajo v istem baru dan za dnem in nihče nikomor ne reče, stari, jaz sem v kurcu, jaz sem slabo. Jaz ne verjamem v to, jaz sem zavozil to, to ni to. Bo vsi se pa hvalimo vaš čas, ne. Super. Super smo. Ta malo bo diplomiral zdaj, ali pa, ne. Ali pa ne bo, ne. Ali pa ne bo, ne. Ja, tudi s tem se treba sprijazniti, da ne bo, ne. O, ja. Veš kaj, veliko je res stvari, ki pišeš, o katerih pač si se pač v življenju, no, ko so se ti zgodile. Polno je bilo dobrih, enih norih, odštekanih, včasih tudi kaj slabega, ne, se je zgodilo. In gotovo je bilo pa tudi, gotovo so vse takšne, da si na njih neki zrasel oziroma eno izkušnjo pridobil. Ne? In če mi dovoliš, bi nadaljevala z naslednjim odlomkom, da se lahko naveževa na naslednjo stvar. A lahko? Prosim lepo. Ok. Takole pravi. Ločitev je večna. Morda pa se mi nakoč le uspe ločiti od ločitve. Če prej ne, pa takrat, ko se zgodi naslednji generaciji. Vem, da tole zveni popolnoma narobe, toda šele, ko se je zgodila meni, sem lahko ločitev odpustil tudi svojim staršem. Kaj se ti zdi? Koliko pomembno vlogo ima, da znaš ljudem odpustiti stvari v življenju? In da jih ne pelješ s sabo, da te ta stvar ne, da jo ne nosiš na hrbtu cel life. Ja, sem jaz ne vem, verjetno ima zelo pomembno vlogo, jaz da nisem strokovnjak, da bi bil poklican za presojanje tega, kako pomembno vlogo, ampak ja, zelo pomembno, ne, po mojem, si v trenutku, ko nikomor več ničesar ne zameraš, pol boljši človek, ne, pa to blazno težek proces, ker za si verjetno z enimi ljudmi včasih ali pa doskrat v nekem odnosu, kjer tega preprosto ne moreš kar tako narediti, kada bi na gumb pritisnil, ne, ampak velikokrat ker nek, kaj bi rekel, da je orodje odpuščanja je mogoče empatičnost, ne, da znaš samega sebe videti
na način ali po tistem dejanju, ki te je prizadelo strani drugega. In včasih je tak ključen uvid, da nekomu res lahko odpustiš, šele ko ugotoviš, da, da tudi sam zajebeš na popolnoma isti način. Ne? To se dogaja, ne? A veš, me zanima tudi tako, ne? Verjetno ni tako enostavno reči in biti za zgled. Tudi, kadar imaš otroke in tako naprej, ne? Zdaj, še posebno, kadar ti otroci kar naenkrat so, ratejo najstniki, ne? Postanejo najstniki in potem, kar rečejo, lej, sej sem te videl, ne? Sej vem točno, kar si v bistvu postaješ, si hkrati za, za zgled, a si tudi v bistvu se gledaš v ogledalo, ne? Ja, mislim, dejansko, če bi dobili licenco za vzgojo ali pa vzrejo otrok, samo tisti, ki res znajo voditi z zgledom, ne? In da bi bil ta zgled res zgleden, potem bi en promil človeštva dobil to dovoljenje, ne? Mogoče enkrat v prihodnosti, ko bomo imeli to družbo totalnega nadzora. Pa zdaj, Kitajci so že na podobni poti, ne? Mislim, da oni imajo neko državno točkovanje in pol dobiš tudi glede na to dovoljenje za razplot, koliko imaš lahko otrok, kar se mi sploh ne zdi slaba ideja, ker bi bil svet res boljši, ne? Tako da jaz mogoče nisem znova in še vedno ne znam voditi z najboljšim zgledom, ne? Ja, sej, veš... Sploh pa se niši, mislim, sploh je biti pa težko zgled, ne, ker je pač tudi... Pa ne moreš biti vedno zgled. A si ne, ne prav lahko mislim, vedno za zgled? Ja, pa tudi ne moreš biti velik, večkrat ne moreš biti zgled že zaradi samega dejstva, da, da mi živimo na način, ki je v konfliktu z našimi notranjimi vrednotami ful velikrat. Ne. Se v to nas družba sil, v to nas sil marketing, v to nas, bom rekel, sil naš lifestyle, kakor še nje. Ne. To se mi zdi, meni se zdijo ljudje, ki, bom rekel, živijo naš format življenja, obenem se pa delajo, da so po vseh alinejah vrednot popolni pred, pred otroki navadnih inavci. Če se še za trenutek ostaviva pri, pri otrocih, ne? A veš, mi je zanimivo to, ne, kako si v knjigi zapisal, da koliko starši vedno nekako strmimo k temu, da so naši otroci najboljši in, in seveda so naša prihodnost in tako naprej. Ampak to, da so zmeri naši srčki, bisrčki in tako naprej, to, to, je, to je pravljica, ne? Ali kaj? Ja. Mislim, ja, to seveda je pravljica, ne? Seveda jih imamo neskončno radi in jih z veliko muko skušamo sprejeti take, kot so v vseh fazah odraščanja. Jasno, upajoč, da bodo enkrat popolni, ne? Ker tukaj se mi zdi, da, da naš odnos do otrok v veliki meri pogojujejo tudi naša pričakovanja. Ne? Naša pričakovanja pa seveda pogojujejo pričakovanja okolice. Ne? To družba in vse. Ja, ja, in tukaj ja. Se znajdemo v neki avtomatično ful hinavski poziciji, ne? In, in s tem je fajn znati obračunati. Ne? Kako se ti zdi, da, je, da bi bilo fajn, da, da obračunamo s tem, na kakšen način lahko to, te stvari rešujemo? Vem, to se mi zdi meni tako, taka zakomplicirana stvar, da ga ni pravila, no? Da ni enačbe, a veš, ni, ni. Mislim, tako, da ne? Smo realistični, ali pa da, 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 da ne vem, da, da želimo, mogoče, ja, zdaj bo to ful filozofsko, mislim, da je ful tako new age bullshit slišal, ampak da mogoče, da želimo, da so otroci zadovoljni in srečni samo sami s sabo v sozvočju z njihovimi nekimi notranjimi vzgibi, ne? Da niso tako mogoče podvrženi kriterijem okolice, ker ne, če so še bolj natančni, mi živimo v eni res kretenski družbi, ker recimo ocena, mi živimo v mitu, da morajo biti vsi odličnaki, pa da morajo vsi na gimnaziju Ledina v Ljubljano. Ne? In otroke nekateri tepejo doma, ker, ker dobijo ceno 3, ne? Zraven piše, da je to dobro. Ne? Pa kdo zdaj komu laže? Zdaj, če, točno tako, 3 je dobro. Ne? Zdaj, hausa res dobu, če je dobro. Ne? In to je v bistvu ena taka etiketa te naše, bom rekel, hinavščine in pravzaprav tega našega projeciranja pričakovanj drugih in družbe
na te boge otroke, pa je benti, vse v šoli smo vsi gledali tisto zvonasto Gaussovo krivuljo in nam je popolnoma jasno, da ne morejo biti vsi odlični. A zdaj bo pa otrok manj vreden zato, ker je dober. Ja, in tako grozno smo razočarani kot starši, ne? Če mu ne gre, če ni pet ali če ni štiri in tako naprej. Ne? Grozno, ne? Ja, sploh ne vem, kako s tem obračunati. Tudi jaz ne. Po mojega sploh ni pravila, pa verjamem, da nisva sam mi dva, ki se sprašujeva o tema več. Ja, in mogoče še celo naše frustracije, tist, kar nam ni ratal spet ponujamo naslednji generaciji, da bojo pa oni, kaj pa je sem, če je to prava pot. Ja, a veš, kaj me še zanima? Kaj misliš, kaj pomeni, da v življenju znaš reči ne? Kaj je pomembno to? Ja. Ker to je tudi eno tako zelo zanimivo poglavje v tvoji knjigi, zato sem izpostavila to vprašanje. Zres, to se mi zdi zelo pomembno. No? Ja. Ta ne, mi fulkrat narobe razumemo. Ne? Zato, ker se nam zdi, da če bomo rekli ne, da bomo nekoga razočarali, da ne bomo postopali v skladu s pričakovanji okolice, pa tistih ljudi, ki so nam bliz, pa seveda v skladu s svojim avtomitom, ne, ker vsak od nas prodaja v različnih okoljih več verzij samega sebe in nek mit v sebi. Ne. In če sem jaz recimo, jaz sem bil full let SP, ne, to je ena taka 20 in več let se nisem hotel redno zaposliti. In seveda, kot SP-ot se navadaš ustrajati v nekem mitu, da si totalen ninja, ne, da ti pa lahko tri termine skupaj se štukaš, 16 ur govoriš. All mind, vse mogočni, ne? Ja, če bo kdo tole, to bo Šalehar naredil, 3 dni planice, ni problem, da mu ga še v ponedeljek pisati, valjda, jaz se bom javil, jaz dobim po komadu plačan, ne. Pa dopusta nisem dobil, ne, sem mogel malo to akumulirati te termine in recimo, tako sem se navadil, da jaz nikoli ne bom rekel ne, ne, jaz sem pa tudi malo živo mi je laskal to, da sem pa jaz toliko hud, da pa lahko. Enkrat vem, da sem vodil, ta je bila resepska, program od 1 do 7 zvečer, pol sem bilo poročila, pol sem bil pa še v živo sem delal prenos Eurosonga do 1 zjutraj, ne, 12 ur, ne. Zdaj sem se pa navadil reči ne, ne. Kaj je ponavadi, če ne znaš reči ne, pol se zgodijo take, ne? Tako, ko so kakšne izgorelosti, ne? Pa depresije, pa to, pa ono. In se mi zdi zelo pomembno, da človek zna si postaviti neke meje, ne? Ker če tega ne narediš, potem daleč ne prideš. Ja, sam je ful težko reči ne, meni še vedno, ne. Ja. Se trudim, mi vedno večkrat uspe, ampak to je nekaj najtežjega reči človeku ne. Jaz bi vsem ustregu, ali pa da me sploh noben več za nič ne vpraša, to bi še najraje videl. Da mi ni treba reči ne. Nač me ne sprašuje. Rečem ne, ja. Ok. Veš kaj še? Ne morem mimo tega vprašanja, ne. Jaz se to zmeri sprašujem, tudi tako, kaj da poslušam na radio in tako naprej. Koliko je resničen tale mene fregistični ali brezbrižni stil Mihe Šaleharja, recimo. Koliko si to ti, resnično ti? Kako, kjer stil? Ja, a si to je res, da ne bom rekla, sem uporabila mene fregistični, da ne bom rekla ono besedo na J in 3 pikice, ne, že ko se tukaj snemamo in tako naprej. Ja. Lahko jo pa ti rečeš, ti si avtor, ti lahko rečeš vse. Eto, pikica, ja. Recimo, koliko si to ti, no? Tako. Ja. A si? Se, to je problem, ker še sam ne veš, ne. Aha. Pravzaprav se človek je čudna žival, ne, in se pravzaprav se na neki točki tako zgubiš, ne, da začneš postajati mogoče celo nekaj, kar nisi, ne. Zato, ker si že toliko noter v tem kreiranju spet ene svoje podobe za druge,
da se lahko zgubiš, tako da ne vem, to vprašanje do neke mere sigurno sam, ne, se brez tega, ampak nisem pa povsem, ne. Se sem jaz delo, veš. No, hvala. Prosim. Ok. A si to kaj bolj pomirjen zdaj, ko si to knjigo napisal, recimo? Najprej se mi zdel, da ja, zdaj sem pa, ne vem. Zdaj ne več, verjetno, ker povsod gostuješ z njo in tako naprej in iste stvari razlagaš. In ma ne, tako, ma niti ne, to mi je super. Ti imaš super vprašanja. Res. Hvala. Hvala. Ti ne, pa imaš res super odgovore, zato ja, ja, tako da uživam res. Ja, do neke mere je bilo meni tudi smešno sebe opazovati, ko sem ta poglavja strnil eno celoto. Ne. Moram reči, da se nisem na tak način čist poznal. Ne. Sploh pa na tak način, da bi ta spoznanja oseb dejansko predstavil drugim, ne, za 24 evrov, ali koliko je knjiga. Tako da je kar mal... je sigurno to... ne bom rekel ena prelomenca, ampak ja, ene stvari sem se sigurno odločil ščistiti, ne. Da pa kako mi uspeva, pa ne vem, to bo čas pokazal. Ja, meni se zdi kar dobro, no. Res, da ti uspeva dobro, ker je res dobra knjiga. No. Tako. In veš, kaj je še? Tako ti da en uvid, da v bistvu vse bo tako je, ampak ni nujno, da bo slabše in ostaneš tako pozitiven. Pozitiven. Nič negativnega nisi napisal. Tako se mi zdi, no. Nič negativnega, res? Ne, nič tako negativnega, da bi človek se prestrašil iti naprej še od 50, recimo. Ja, pa se mene ni strah, ne. Mislim, ja, me je malo. Nekatere je, veš, nekatere je strah, staranje. Se vse malo, ne. Mislim, že v naši kulturi je staranje v resnici en tabu, ne. Nimamo ga, ne. Stari ljudje zginejo. Dobro, najdemo jih v kakšni resni literaturi, najdemo jih, ne vem, zanč je Anthony Hopkins nek film o demenci posnel, ne. Ampak smo kultura, ki goji ta kult mladosti, ki se pravzaprav z vsemi štirimi upira tej etapi življenja, le barvamo si lase, zdaj smo si še fanti, je to začeli početi. Noro, ne? Noro, ne? Mene jaz dobivam na Instagramu, res na Instagramu, pa res sledim samo unim mojim interesnim, bom rekel, dejavnostim, se pravi kolesarstvo in motor, jaz ne vem, kje oni zvohajo te podatke, ampak jaz dobivam samo še terapija za naravni dvig testosterona, kako ostati fit po 40-tem, kako ostati fit po 50-tem. A si zihar, da nisi kaj poklikal, ker ponavadi, če kaj tako poklikaš, dobivaš potem te stvari. Ja, včasih... Tako ti sledijo? 15 let nazaj sem dobival skozi penis enlargement pills. Ne. Zdaj sem očitno že ven iz te starostne skupine in dobivam... Tako da to je to, ne. Ja. To je to, a veš, ne, recimo, ko si star 20, te želijo nategniti od pet do glave za vse. Ja. Za vse, ne, za vse, od nohta na nogi do mode, konfekcije, kreditov, pirnar vrat. Ko si star 50 oglaševalcev, praktično ne zanimaš več, no, so rekle, slušni aparati. Oziroma, se mi zdi, da se ta demografija spet, da to malo, da se vedno dlje v konec življenja delamo, da smo mladi. No. A veš, da si me prehitel. To je tudi smešno, ne. Imam vprašanje, ki se glasi. Pri 20-ih je mogoče vse, pri 50-ih si vse, kar je mogoče. In v bistvu, glej, drži, ne? To je iz tvoje knjige, veš? Ja, vem. No, ampak mogoče sem lahko še kaj. To upanje. To sva zdaj ugotovila, ne? Da je upanje za naprej. Sej to mora biti. Ja, itak, da je upanje. Ja. Ampak je pa odrešujoče, da ga je manj.
odrešujoče. Ja, a ni? Ja, kaj svem. Jaz kar tako z nekim zanosom gledam naprej stvari. No. Ampak ni upanje že samo po sebi upanje? Upanje so lahko tudi neka pričakovanja. Ne? So. Imaš res to, mislim, kakšne pričakovanja imaš pred 20-ih, to je noro, ne? Tega nahrbtnika ne bi nikdar več nosil. Ne? Tako zdaj s teh pričakovanj manj, ker se je ful teh aktivnosti, ki so vodile k tem pričakovanjem, že zgodilo, zdaj zgodilo, ne? Oziroma so se zgodile, mnoge so razočarale, mm-hmm. kakšne tudi niso. Ne? Ampak je po svoje fajn, ne? Da pa kljub vsemu ni tok pričakovanj. Ja, recimo tako, da ena zmerna stvar, ne? Ena zmernost, kaj praviš? Ja, kaj pa je zmernost? Ja, ne vem, da strmiš k temu, ne, da ne rabiš biti toliko popoln, prvič, vsaj meni se toliko zdi. Ja. Tako zdi in drugič pa vseeno ena zmerna pričakovanja. Veš, jaz še zmeri pričakujem, da recimo bom prišla do tistega penziona, ne? In da bom prišla do tistega penziona zdrava in da bom v tem penzionu lahko tudi še kaj uživala, ne? A veš, recimo, dolgoročno, češ, okay, malo karikiram, recimo. Spoštovana predstavnica moje generacije, to so bile tri skromne želice, ne? Ja, si so! To je res, tako je takole, ne? Ja. Ne spomnim se, kaj si pričakovala od življenja pred 20-ih. Ti bom povedala po resnici. Veš kaj, takrat, v bistvu, kadar, prej sva se pogovarjala, ne, razmeroma mlad prideš in postaneš starš in tako naprej. In potem tista pričakovanja, veš, avtomatsko nekako se mi zdi, da starši prenesemo kar tako na otroke in nekako se zgubimo na tej poti, veš, ko so otroci. Ne vem, kako, če razumeš, kaj govorim. Ja, razumem. Ja, in potem, zdaj, ko so odrasli, pa se mi zdi fajn, da človek vseeno nekaj upa za naprej. No, jaz imam, iz enega sklica imam praktično odraslega, ne, iz drugega sklica gre pa drugo leto v šolo, tako da sem si malo podaljšil to etapo, ne. Ma bo zanimiva, to bo zdaj drugače ti vse shendlov, če tako lahko rečemo, ne? In bo šlo gladko, ko po maslu. Predstavlji si to, ne, teh pričakovanj, recimo, če že malo karikirava, ne? Ja. Ti boš lih pršel do neke srednje šole, ne? Jaz bom pa lahko že babica? Eno, jaz bom lahko tudi babica oziroma dedek. Ja. Tehnično sem lahko že, upam, že letos, ne? Ja, no, vidiš. Tako upam, mislim, ja, ne bi spet kakšnih predelnih sten iz knaufa delal, tako sem jih ravno zase nehal delati, upam. Tako da. Zmeri te lahko preseneti, Miha. Sej, okay. Ja, še je upanje, bravo. Še je upanje. No, že ko govorimo o upanju, ne, me pa zanima, kdo je v tvojem življenju največji zaupnik ali pa zaupnica. Je to mogoče tvoja partnerica Neja ali pa, ne vem, otroka ali brat Matevž Hamo, kako? Ja, to oba. Uh-huh. Znajo se zagliho čertok skregala, da že cel dan ne govoriva, tako da še je upanje. Še je upanje? Ne, ampak sva super si vse poveva včasih celo preveč, ampak včeraj bil en tak dan za čiščenje. Aha. Le, glej se, da boš razčistil to do 2023, ne, ker sem gledala en intervju, ja. Ko si ga pač imel z gospodom Bobovnikom, ne, Slavkom, ja. In si tam skoraj obljubil, da v letu 2023 si greš pred oltar, pred oltar, ne? Ja, le razčisti te stvari, dobro. Zdaj, preden greš tja, da ne boš kaj zamudil, ne? Bom poskušal razčistiti. Ne, ja, sigurno sta to moja dva velika zaupnika, ne? Pa imam še par prijatelov. Ampak res par. Tako na prste ene roke, pa kak prst ostane. Pa se pa neha s temi zaupniki. Ja, se je fajn, ne, da tudi če imaš, ni važno, ali imaš malo prijateljev, važno, da si tisti dobri, ne? Itak, ja. Se, prijatelji so precenjena kategorija, ne? To je tudi ena ugotovitev. Ja, kdo so prijatelji? Kdo so tisti prijatelji?
A so to tisti, ki jih videvamo vsak dan, a so to tisti, ki se slišimo preko družabnih omrežij, a so to, kdo so v bistvu? Ne vem, težko je to zdaj definirati, kaj je prijatno. Ponovat tisti, za kjerega misliš, da ni, ne? Jaz mislim, da jih začutiš tudi tako, da nekako začutiš človeka, ki ti je blizu in ki deluješ lahko z njim tako, da na nekem takem nivoju, da si tudi zaupaš in da funkcionira vse. Kaj misliš? Ja, mislim, sigurno je to zdaj en pomembnejših kriterijev. Ne? Zdaj, sigurno si zdaj družbo drugače izberam, kot sem si jo recimo pred 20 leti ali pa pred 25 leti ali pa ne, takrat je bilo po moje bolj pomembno, da ti prijatelji aplaudirajo. Zdaj mogoče malo pomembno, da te prijatelji razumejo, pa da ti tudi povejo, kar ti gre. Ne. Po moje so prijatelji oni, s katerimi se lahko najglobje skregaš. Veš, da bo držalo? Mogoče, ne vem. Moja definicija. Top definicija. Super. Veš kaj, še to ne smem pozabiti povedati, da poleg tega, da je knjiga res super, ima tudi krasne ilustracije. A boš tudi kaj o tem povedal? Ja, seveda, to je pa moja žena seveda ilustrirala. Mene ona je ilustratorka oziroma dizajnerka. Grafična oblikovalka po slovensko in si me kar dobro prvošla. Ne? Ja. Tako kot lahko sem tist, ki te zares poznane. Res je. In ona me kar zares poznana, tako da najprej sploh nisem gledal, šele pol, ki je bilo to natisneno. Am veš, da sem brala tudi v enem intervjuju, da si povedal tudi, da ima kar neki zaslug, da si se spravil k pisanju te knjige. Je res to? Ja, kaj sem povedal? Ja, si rekel, da... Ne, ker jaz malo lažem, pa se pol pozabil. Ja, ne, dobro, pol te pa jaz lih tako spomnim, da boš še kaj povedal na to temo naprej. Ok, pač si rekel, da je tudi Neja, da ima zasluge, da si dobil to idejo za pisanje te knjige, no, da si se malo izlil na papir. To res? Ja, sigurno, ja. Mislim, z njo se zelo, zelo velik in zelo, zelo odkrito pogovarjava o tem, o čem, kako se temu reče, ne bom zdaj kakšne napačne besedne zveze uporabil, ne. Ker ni to neka osebnostna rast ali pa karkoli. Ampak o tem, da je treba sebe spoznati, da je treba kaj na sebi narediti, kako jaz njo vidim, kako ona mene vidi. Kako si sploh oblikovan, zakaj razmišljaš, kako razmišljaš, ne? Kako so na te vplivali dogodki v življenju, pa odnosi starši, pa vse te stvari. Ne? Ja. Ker se mi zdi, v neki točki pogruntaš, da si v bistvu ti kot ti, kakršen si, da lahko si zdaj usklajen s samim sabo, lahko nisi, si pravzaprav skupek enih strategij, ki si jih razvil, pravzaprav kot dost majhen otrok. Ne? Če jaz ne bi imel določenih otroških travm, mogoče ne bi nikdar tega poklica počel, ki ga počnem, zato ker pač sem razvil strategijo biti poklicni ugajalec. Ne. Ja. Sej je super, pol daš to skost, oddelaš, spoznaš, lahko to modificiraš, ampak vsi smo na nek način taki. No, ampak pa imaš rad stvari, svoj poklic, ne? Imaš rad svoj poklic, v bistvu. Kaj pa vem, ja, rad imam. Mislim, ga upravljaš rad, ne? Ga upravljam zelo rad. Zelo rad. Ga pa ne jemljem prav resno. Nobene od svojih dejavnosti ne jemljem prav resno. Aha, no, ker zdaj sem te hotela vprašati, kaj pa jemlješ resno? Potem je kolesarstvo, šport, tudi v športu, ni športa, da se ne ukvarjaš skoraj, ne? Ali pa... Tudi ne, se mi zdi, da nobene stvari ne smeš imati preveč resno. Ne? Zakaj? Te razočara, mislim... Na to vprašanje bi ful zdaj težko odgovoril, ker res ne vem, zakaj jaz ne jemljam stvari resno. Mogoče mi to pomaga, da jih potem z večjo lahkoto upravljam. Pravzaprav sploh ne, jaz tako določenih pojmov ne razumem. In to so mene že starši skregali, da ne razumem, kaj to pomeni imati resno.
In sem zdaj gotovo, da jaz še vedno ne razumem, kaj to pomeni jemati stvari resno, ampak sem se naučil živeti s tem in se mi zdi, da je to eno od mojih odlik, pa da upam, da nam nikoli spoznal, kaj pomeni stvari jemati resno. Pa ne, se, glej, verjetno tudi ni nič narobe s tem, ne? Če dejansko funkcioniraš na tak način, jaz mislim, da je to prav v redu in sprejemljivo. Ne? Važno... Ali pa zato nekaj se zelo težko identificiram kot neki. Ne? To me zdaj vedno sprašuje, ko me tega, kaj napišemo? Napišemo pisatelja, pa Bog pomagi ne napisati pisatelj. Ne? To mi je, ful, se mi je težko navezovati, ali pa napišemo radijski voditelj. Ja, tudi to počnem, pa ful rad to počnem, ampak... Ja. Kaj pa recimo, če te pa drugače vprašam, malček zastavim vprašanje, recimo, kaj pa te resnično tako veseli, recimo? Tako. Da te res veseli, ne zdaj, da bi razmišljal o tem od neki globi stvari ali pa karkoli, ne? Recimo, da je ena stvar, ki te res veseli. Ne vem, gorsko kolesarstvo, recimo. Ja, to me sigurno res veseli. Ne. Tek? Ne, pa tudi tek me ful veseli. Mene v resnici ful stvari ful veseli, se zato nobene ne morem imati tako resno, da bi eno spostavil. Jaz tudi radio me ful veseli. Jaz res radio resnično rad delam. In največja fora je, ampak jaz za 2 leta naprej ne vem, kaj me bo pičali. Jaz sem recimo začel z nekim zasebnim poslom, z idejo, da bom jaz spizdil iz radija, ne, ker se mi zdelo, da to je pa res počas že čas, ne, da jaz neham s tem. Ne. Ja. In zgodil se je en tak zanimiv obrat, ne, da sem jaz med tem globje, ko sem tonil v ta zasebni posel, ki je bil pravzaprav vezano na nekaj, kar je moja strast in to je gorsko kolesarstvo. Več kil sem jo jaz in bolj prepričan sem bil, da je radio res prava stvar. Tudi da sem en tak pravi balans najdu. Pa se še ukvarjaš s tem poslom? V bistvu, še imaš, ne? Še se ukvarjam. Super. Sam manj delam. Dobro, tudi v redu. Pa več kolo vozim spet. Ok. Miha, kaj te pa recimo res izpopolnjuje tako? Izpopolnjuje? Ja, recimo, da ne vem, ljubezen, kaj sem... Služba, zdaj smo že predelali, smo rekli, ok, to ne. Šport, tudi se nas ne veva točno, za katerega se bi odločil. Zdaj sem popolnoma neresen, ne vem. A sej, tudi jaz ne vem, kaj me veš. Zdaj bi mogo tako reči, ja, ker jaz tako, ne vem, knjigo napišem, to je to občutek. Ali pa, ker grem s kolesom na eno turo. Top. Ne vem, tako vse pomalo. A veš, kaj mene izpopolnjuje? Ti bo zdelo banalno, ne, ti bom povedala. Da recimo, ko pride en vikend in ko, če imamo tako srečo, da je mož doma, ne, da se usedeva v avtodom in da nekam greva. Ne, in da greva proč, malo, a veš, nekam glavo si prevetrita, nekaj taga. To me izpopolnjuje, neka čisto majhna banalna stvar. Se ni, ne vem, neka taka stvar v življenju, da bom odkrila, Bog ve kaj, recimo, ne. Take stvari, majhne stvari. Mislim, ful teh malih stvari. Ja. Res bi se ful težko za eno odločil. Veš, da ob teh vprašanjih ratam čist nervozen, ker tako si bi začel hlačnico navijati. Res to ne morem se... Ja, se je razumljivo. Ne vem, to je lahko, ali da poslušam kako muziko, ali da kaj preberem. Ja. Včas mi je, da bez, da ne vem, z bratom počešno spijeva 3 pere, pa mi je to najboljši feeling na svetu. Drugič, ne vem, grem s kolesom, tam imam en svoj trail, ki je res... tak zahteven, moraš biti popolnoma skoncentriran, pa tam eno buku malo objemam s potoma. Super. Pa mi to čist zadogaja, tretjič sem happy, ko sem s familijo nekje, četrtič bi jim vrat zavil, petič bi ga seb, šestič sem vam ful rad. Tako ne vem, ful je, življenje je predvsej dinamična godla, ne. So majhne srečice v majhnih stvareh, ja, v bistvu. Ja, tudi velike včasih. Ali pa tako, no. Kitaro si igral včasih, ne? Ja, to sem pa ful. In zdaj? Nač več. Ja, to je zanimivo, ja. To sem dejansko pred leta 2000, avgusta, prav vem, avgusta sem obesil na klin.
in nisem več prijel v roke. A je to bil en poseben razlog, da se ti je to zgodilo, ali je bil nek moment? Pa sploh ne vem, kaj se je takrat zgodilo. In zdaj ta noč več ne vleče tako v glasbene vode, da bi še kaj zaigral ali pa te ne zanima več glasba. Ma meni se mi zdi, da muzika še vedno ostaja ena taka ne do konca izživeta strast. Sam se bojim, ne. Jaz sem tako previden pri teh stvareh, ki se jih lotevam, ker zelo hitro not padem, ne. Z muzika je bilo res hodo, ne. Takrat sem res znal tudi vaditi po ful ur na dan. Pa, jaz sem v nekem cajtu sem kar dosti igral, no, tudi za druge sem snemal in tako in imel tudi silne ambicije. To je mogoče ena moja rana. Jaz sem danes se hotel v Gracu pisati na jazz kitaro, pa sem se usral pol tik pred sprejemci. Ne. Evo, zdaj si me dobila, zato je že 20 let tam na zidu. Oziroma ni, ker mi jo brat vedno ukrade. In jo ne prinese nazaj. Ne prinese nazaj, ja. Tudi za 40. rojstni dan mi je kupil in ga čudovitega Telecasterja, Fenderja, pa je že naslednji teden prišel, da ravno v tem registru, da se mu zdi, ima dober sound, če da rapim, da za nekaj snemati. Ni kaj si jo kupil sam sebi? Ful dobro. Pa ni bilo prvič. Ok. Poslušaj, to sem še zasledila. Ok, leta 2023 vstop, greš pred oltar. Super. Ja, to ne vem in, še. Bobovniku, gospodu Bobovniku si rekel, da leta 2024, vemo, kaj bo takrat, ne? Kaj bo takrat? Si povedal, Abraham. Da, točno, ne? Ja, in da ob Abrahamu pa greš na Rally Dakar. To so zdaj neke pobožne želje, ne? Tako si povedal, če mene zanima, če ne, ta načrt knjigi, še najprej, drži. Jaz sem v knjigi opisal, da ne drži načrt. Ne. Ovo sem se vmeš že premislil. Ne. Veš, tako sem jaz konsistenten. Ne. To je... Si to je dobro, ne? Zdaj, ja, v bistvu... tako je bilo. To so nihanja. Evo, ja. Ko sem pisal knjigo, sem to opisal kot eno največjih zablod, sploh razmišljati kaj tazga. No. Pa sem se malo seb spravil in začel spet z motorji veliko voziti pa s kolesi. Sem rekel, je benti, pa se bi šlo, ne. Pa sem šel že stroškovnik gledat, ne. Okay. Ja, treba še ne dve ali pa tri, ne. Ampak, tako, želja je, no. Želja je. Sem bil pa pri Bobovniku veliko bolj suveren in takrat sem bil prepričan, da ja, to bomo naredili. Jaz sem že klical tam modela na Krapovič, da bomo misli, da je to zgodba, vi ime na auspuh. Jaz vam to... Pa imamo že 900 evrov od 90-ih jurjev, ki jih potrebujemo za to, ne? Pa to, dobro, veš kaj, glej, jaz mislim, da če boš prav tako ustrajen, se da vse to urediti, ne? Tako malček še bolj načrtno začni delati na tem in to ti ne uide. Ne, se zdaj, ne, razmišljam o tem. Dnevno gledam zdaj motorje, ker to je treba zdaj tovarniški dirkalnik bi težko dobil, ne? Tako da se treba narediti eno predelavo z kakšnega EXC450. Nimam pojma, doma, o čem govoriš. Mogoče ima kdo doma, pa bi ga doniral, recimo, za dobro pojma stvar. Pojma nimam, kaj govoriš. Do letnika 2018, recimo. Poslušaj, in kot bajker, recimo, koliko teh motorjev imaš doma? Motorjev? Ja, recimo... A je to polna garaža zdaj ne. Teh? Samo štiri po zadnjem štetju. Aha. In dobro. In to zdaj... Dva premal. Dva premal. Vsaj. Ok. In Neja podpira to tvojo ljubezen do motorjev in tako to... Ja, sej kakšne blazne izbire nima, ne. Ne, imam pa recimo... Ampak to, kar to govorim čisto resnico, imam samo ene kaubojke, te se pravi v džins barvi in sem jih, evo, pred včerajšnjem bi jih mogel dati prat, ne. A veš, kaj mi je bil ta odgovor odprej, zdaj sem dobila tako en preblisk, tako, ja. To je tipičen odgovor za alfa samca, res. Kaj, sej to, da... nima nobene izbire pri tem, ne. To je klasika, ne. Bo držalo? Ja, ne, ampak zdaj bo to izpadlo, ker sem... Ja, tako je, ne? Ampak kaj bi pa, mislim, na kak način bi pa morala... Ne,
je čisto razumljivo. Sej je fajn, veš, da smo si vseeno tako različni med sabo in jaz razumem, da, da imamo mi en pogled, pa vi en pogled. Zdaj, jaz bi tudi njo absolutno podpiral. Ja. Pri motorjih. Ne, hecam se, ne, dejansko jo podpiram. To, to pa mava ena tako vzajemno podporo, da se res ja. Pri teh stvareh, ki gojiva neke strasti, res ful z veseljem. Ravno to sem zdaj te hotela vprašati, ja. In jaz verjamem, da je, kukor se bo to čudno slišal, je ona iskreno happy vsakič, ki jaz zamenjam kakšnega od motorjev. Pa se to ni tako, da bi jaz kar kupil. To je nek fond, pa pa skozi malo nekaj dilaš. Tega bom dozdel v glas, pa sem pa čez 3 dni ful happy, ki ga nisem dal. Ja, je tako, mogoče bi, tako da zdaj on spet razmišljam, da bi neko kombinacijo, da bi 2 odstranil, pa enega dodal. Aha. To je tako skozi. On ima pa pač svoje stvari, pa jaz tudi z veseljem preskočim. Cool. Ampak ne smem povedati, kaj ne. Ok. Ja, veš kaj, neizogibno vprašanje moje, tako iz, čisto pač poklicna deformacija, če lahko temu kaj rečem. Kaj ti pomeni knjiga in recimo knjižnica? Knjiga kot knjiga. Knjiga, recimo, kot knjiga in knjiga mi... recimo knjižnica, no? Kaj ti knjižnica? Knjižnica je... Kaj ti ta beseda, na kaj je kakšno asociacijo dobiš? Prostor, kjer je full knjig. Aha. Ok. Dobro, dobro. Ne, ja. Pa mi pa knjižnica in knjiga sama mi je, meni knjiga res, jaz full rad berem. In mi je to... Tako je, če se navlečem na kakšne te serije ali pa kaj tazga, jaz ratam tako po parih dneh totalno depresiven, ker knjiga mi je res super stvar, ampak sem pa zelo tak razpršen bravc. Jaz sem tam v posli 20 knjig naenkrat in pol tako malo po navdihu berem, kar pač pride. Ampak knjiga je res, pišu, kar sem res. Mogoče življenje brez knjige si pa še najtežje predstavljam. No, vidiš. Prav res. Prav, če, evo, lažje bi dal motorje stran kot knjige. Pa ne govorim to zato, ker smo v knjiženci, ampak... Sem prav brez besed. Hvala za ta odgovor. Hvala, hvala. Lepo. Veš kaj, preden pa zaključiva, ne? Me pa zanima še tako... Čisto en tak šaleharski napotek našim obiskovalcem ali pa poslušalcem, recimo, tako, s tistim takim radijskim, žametnim glasom, če se da. Lahko tudi poveš še enkrat, kako imaš rad knjige. Zdaj si mi vzadregal spravo. To je največ, ne, moji možgani ful čudno funkcionira. Mene doma fulkrat prosijo otroci ali pa tako kakšni frendi, da povej to, kaj imamo mi prometne informacije. Ne moram, ne, pa jaz sem to milijonkrat prebral že, kako je na severni ljubljanski obvoznici, ne vem ga, ne morem, tega si jaz ne zapomnim. Ja. Jaz si ful neumnosti, popolne neumnosti se zapomnim. Se jo lahko tudi poveš. Če bo prav huda, bomo zrezali. Ja, recimo, kaj je tist, kar nas v čebuli peče? Kristalne kopuče kalcijevega oksalata, tetrahidrata. Tako moji možgani funkcionirajo. Na severno ljubljansko... In takih imam še ful. Ok. Krasno, krasno. Zdaj, tako, jaz bi na tej točki zaključujem na en pogovor. Ti moram pa povedati, Miha, da se ti moram že vnaprej opravičiti, če sem te slučajno res kaj spravljal za drego. Ne, ali pa, sploh ne. Je bilo prehudo? Ne. Ful je bilo lušten pogovor. Hvala ti. Hvala tudi tebi. Bi pa na tej točki še povabila naše poslušalce oziroma obiskovalce. Tukaj Miha je z nami, če imate mogoče kakšno vprašanje, kar pogumno bo skušal odgovoriti.
navadno je to tisti awkward moment, veš, ko nobeden nima vprašanja in potem smo vsi 5 minut tiho in ne vemo, kaj bi. In zdaj pa res bo se kdo pogumil. Je pa tudi to možno, da lahko, če nas spremljate preko spleta, vprašanja postavite v četu, Istok boš preveril, če bo ok? Ok, bomo tudi odgovorili. Drugač pa, Miha, imaš kakšno zaključno misel, tako ali ne vem, še kaj. Ja, izvolite, gospod, seveda. To bi težko zdaj so, mislim, ja, fino sva sodelovala, sem takrat sva bila res mulca, ne, takrat smo bili tist band, sva bila stara, mislim, da jaz, ko smo prvo ploščo snemali, jaz 19, on pa še 18 ni bil, ne, tako da sva bila res mulca. Upam, da bova še kdaj sodelovala, no. A med nama? Glasbene pa sploh nima, mi dva redko sploh še kaj skupaj zašpilava, zato ker je tudi on obrtniško tako zrastel, jaz pa seveda popolnoma nazadoval, zato ker sploh ne držim nikdar več inštrumenta v rokah, da jaz bolj pridno sedim pa poslušam. Še kdo mogoče? Delavnice z moškimi. Ja, da bi tako. O, shit. Razsvetljiv še koga, no. A je, da bi... Da se nisem... Se sploh, mislim, jaz se ne dojemam, bok ne daj kot razsvetljenega, sploh pa poklicam ga, da bi ja, da bi neki moške zdravo od... Ja, to bi bilo mogoče ful zanimivo. Sem neke okoliščine, te prave bi bilo, ne, te moške, depresivne moške zgostile ne težko v knjižnico dobiti, ne, to je znano dejstvo, ne. Tam bi se napil, ne. Se mi zdi, da bi se jaz prej, bom rekel, uskladil z njihovo energijo spet, ne. Ja, ne moram reči ne, sploh pa po 3 pirih, ne. Ampak, ja, to bi bil blazno zanimiv eksperiment. Turneja po gostilnah. Hvala. A kako gre? Ja, seveda lahko vprašate. Fino gre. Eksperiment Robidišče gre fino, vmes so tudi kakšne motne. Se veste, kakšni so ljudje na Primorskem. Tisti, ki so dobri, so v resnici zelo dobri. Tisti, ki so zajebani, so pa ekstremno zajebani. Tako da... Ne, sploh ne, so oboji. Tako bom rekel. Ja, tako da je balans, tako kot povsod. Ne, luštno je, fino delamo, samo malo daleč je. Super, hvala. Miha, še kdo? Mogoče? Istok? So kaj zapisali? Ok. No, če ni več vprašanj, potem mi lepo dovolite, da se na tej točki vsem lepo zahvalim. Seveda, Miha, najprej tebi za obisk, za krasen pogovor. Resnično, res v čast in veselje. In seveda, želimo ti, da bi tudi vnaprej, ne, se še kaj srečali. Mogoče s kakšno novo knjigo, ne vem. Na radiju sigurno te bomo poslušali po radiju. Ja, se nekaj zdaj si skiciram, tako da zna biti v kakšnem letu ali pa dveh naslednja. Da se dobimo. Ja. Ok. No, še to, dragi bravci, drage bravke, vzemite v roke knjigo Mihe Šaleharja, Pustolovca zmote, zagotovo vam ne bo žal, garantiram. No, hvala, da ste bili z nami, tudi vsem od doma.
Hvala tudi kolegom iz mestne knjižnice Izola. Želim vam prijeten večer še naprej. Bodte lepo in srečno. Ja, hvala lepa tudi, res iskrena hvala tudi v mojem imenu. Pa, hvala Tini za res super luštno vprašanje. Ja, res. Prav z veseljem. Če ne bi bila, ne bi omenil. Hvala, Miha.